naš učitelj geografije pa ima nekako dolgo bolj na nacionalni ravni povezano z izobraževanjem. Glede osipa članstva je tako zelo podobno verjetno doživljamo, kar se tiče udeležbe nekih splošnih. Pri nas imamo zborovanje geografov na 4 leta, kaj je nekje osrednji dogodek, potem pa še 2 srečanj v obliki Melikovih in Ilešičevih dni, ki so ravno tako periodično razdeljena, se pravi na 2 leti, tako da nekako se združujemo, bomo rekli, praktično 3x v 4 letih. In ravno zaradi osipa tovrstnega srečevanja je letos prvič se zgodilo po skoraj 30 letih tradicije, da se razmišlja o združevanju nekaterih teh srečanj, recimo Melikovih in Ilešičevih dni, da bi to naredili pač samo na 2 leti skupaj, ne? Ker do sedaj udeležba, če se spomnim, malo mlajši, pač svojega prvega takšnega srečanja pred 20 leti, kot bruca na fakulteti, takrat nas je bilo približno 400, ne? V Smetovi dvorani za Bežigradom, na zadnjem takšnem srečanju smo pa komaj dobro presegli številko 100-150, ne? Tam nekje vmes je pač to giblje. In še druga težava nekako, ki jo s tem zaznavamo, da tudi tisti, ki se nekako uspemo udeležiti in se udeležujemo tega več ali manj redno, nekako si čedalje težje vzamemo tiste 3 dni ali pa 2 dni, ki so temu namenjeni, pa gre za parcialno udeležbo, ne? Nekako ima nek svoj prispevek, mogoče ostane še kakšen uro prej, nekaj kasneje, morda en dan, težko pa bi rekel, da večina ostane, vsaj ne več, ves čas tega sreča. Ja, hvala lepa. No, vidite, udeležba po številu precej podobna, kakor v zadnjih letih pri nas. Ne. Pri čemer moram reči, ne, da je skoraj polovica udeležencev ponavadi predavateljev in polovica poslušalcev. Ne. V takem razmerju se je to dogajalo v zadnjih letih. Ja, je pri vas kaj drugače? Ja, hvala za besedo. Ja, Zveza zgodovinskih društev Slovenije je organizirana zelo podobno, ne, kot Zveza slavističnih društev in Zveza geografskih društev, kar pomeni, da imamo regionalna društva in pa potem močno društvo učiteljev zgodovine. Prirejamo zborovanja na 2 leti in se pravi, podobno izdajamo publikacije s sofinanciranjem, se pravi 2 reviji, revijo zgodovinski časopis, ki je splošna, potem revijo Kronika, ki je časopis za krajevno zgodovino in delno smo še pri Šolski kroniki, ki je časopis za zgodovino šolstva. Poleg tega pa izdajamo še druge monografije znanstvene, ne, se pravi tako na eni strani zbornike, zborovanj in posvetovanj in pa določene publikacije monografske na določeno temo. Zborovanje imamo na 2 leti in pri zborovanjih bi lahko ugotovili podobno, ne, da se število udeležencev je zmanjšuje, ne, zelo podobne številke so, zapravo, da se giblje okoli 100, ne, tako z referenti kot s poslušalci, s tem, da pač pomeni, da mogoče en dan pridejo nekateri, drug dan pa spet drugi, da vse skupaj jih je verjetno več kot 100, ampak nekako v enem dnevu jih je 100, običajno imamo to 3 dni. S tem, da smo pri posvetovanjih nekoliko bolj fleksibilni, kar pomeni, da poleg teh zborovanj, ki jih imamo na 2 leti, organiziramo posvetovanja, ki so posvečena določenim obletnicam. Recimo v preteklem letu smo imeli posvetovanje o 300. obletnici Tolminskega punta v Tolminu. Leto smo sicer obletnico začetka Prve svetovne vojne združili z zborovanjem, ampak take obletnice običajno zaznamujemo. In tukaj pa nismo vezani, koliko tega več ali manj, oziroma sodelujemo z drugimi ustanovami, kot je Filozofska fakulteta in podobno.
Je pa zanimiv trend, ne, da teritorijalna društva nekatera, ne, so, oziroma se kar opazi, da nekatera delujejo vedno šibkeje. Ne. Recimo Ljubljansko društvo je zelo aktivno, je tudi močno, organizira veliko stvari, medtem ko pa recimo društvo za Gorenjsko, pa je bistveno slabše, in tudi nekatera druga teritorijalna društva, ki jih je, mislim, da okrog 16, ne, se pravi, jih je kar veliko. To so muzejska in zgodovinska društva, s tem, da nekatera muzejska društva so izredno vitalna, ne, naprimer Muzejsko društvo za Škofjo Loko, ki izdaje vsako leto publikacije, in, ampak ima tudi nekoliko širše članstvo. Zanimivo pa je, ne, da so se pa pojavila nova društva, ne, ki so se včlanila v zvezo, ki so pa bolj tematsko organizirana. Recimo Društvo za preučevanje zgodovine 18. stoletja, ki je tudi nekoliko interdisciplinarno. Ono se pa izkazalo kot zelo vitalno, kot novo društvo, ne, ki deluje zdaj že nekaj let. In se pravi, da se ni samo to, da bi bil na eni strani vsip, ampak mogoče ta teritorijalni princip ni več toliko prevladujoč, ampak so tudi nekateri drugi vsebinski načini združevanja in organiziranja posvetovanja. Ker recimo tako regionalno društvo za 18. zgodovino, oni prirejajo kar recimo 5-6 različnih okroglih mis oziroma predavanj, diskusij na določeno temo, ne, podobno tudi Ljubljansko društvo, tako da nekatera društva so zelo aktivna. Ja, hvala lepa, tako nekako, ja. No, pa poslušajmo še gospod z lektorskega društva, kaj vi ste pa novejši, ne, in imate več elana verjetno še. Kaj bi vedel povedati? Pravzaprav je tako, da ja, verjetno tudi naša dejavnost, torej samo lektoriranje in poklic lektor, ja, precej mlajši kot celotna slovenistika oziroma slavistika, del katere smo, in da pravzaprav lektorji, osnovni namen lektorskega društva, zaradi katerega je tudi pravzaprav bilo ustanovljeno, je to združevanje lektorjev in iskanje neke definicije lektoriranja in poklica lektor, torej namen ureditve te dejavnosti. In naše društvo bo čez dobro leto staro 20 let. Nastalo je torej v 90-ih letih, 15 donesenjakov ga je ustanovilo, ker so se odločili, da bodo začeli torej urejati dejavnost in lektoriranje umestiti kot neko vejo v slovenistiki, torej lektoriranje kot dejavnost, ki želi, in lektorje, ki želimo pač sodelovati z drugimi vejami slovenistiki, torej znanstveno-raziskovalnimi sodelavci, pa tudi strokovnjaki iz izobraževalnih inštitucij. Naša dejavnost je od vsega začetka nekak tak temeljni del, so ta mesečna predavanja, strokovna predavanja strokovnjakov, predvsem iz slovenistike, pa tudi iz sorodnih ved. Pred nekaj leti smo začeli organizirati dopoldanske jezikovne pogovore, ker so nekateri naši člani izrazili željo, da lažje pridejo dopoldan na kakšno izobraževanje in srečanje, tako da to tudi še ustrajamo z dopoldanskimi pogovori. So tudi obiskani tam okrog 15-20 lektorjev, se jih udeleži vsak mesec. Lani, torej leta 2013 pomladi, pa smo začeli z jezikovnimi oziroma strokovnimi delavnicami za lektorje. Te delavnice tudi organiziramo vsak mesec, večinoma jezikovne. Do zdaj pa mislim, da smo imeli na 3 računalniške delavnice, na katerih z lektorji obravnavamo torej uporabo tehnologij, orodij, urejevalnikov besedil, pa tudi novejših jezikovnih tehnologij, s katerimi želimo delati in želimo pravilno uporabljati.
Z naših članov je vsako leto tam približno 100, zdaj katero leto manj, katero več. Lani je precej se povečalo število članov. Verjetno predvsem zato, ker smo začeli konkretneje, lahko našla se nas je ekipa takih ljudi, ki smo nekako res začeli nekako potegniti vos naprej, torej v smislu tega usposabljanja lektorjev. Namreč javnost, stroka, pa tudi lektorji sami smo zaznali to, da neusklajenost med nami. Morda pa je razlog za to tudi to, da mi pravzaprav smo vejo slovenistiki, ki deluje v realnem gospodarstvu, torej smo izpostavljeni nekim vsem tržnim zakonitostim in je zelo pomembno, oziroma tudi društvo je tukaj, vloga društva je, jaz osebno tudi dojemam tako, da že znotraj stroke, znotraj slovenistike opredeli vlogo lektorjev in naše dejavnosti, da bomo res lahko zagotavljali tudi javnosti, ki izraža svoje mnenje o ustvarjanju besedil, oblikovanju besedil in o lektoriranju, ki ga potrebuje, to se večkrat sliši, torej to zaznavanje teh potreb in po drugi strani skrb za usposabljanje, za izpopolnjevanje lektorjev, strokovno izpopolnjevanje, pa potem to posredno tudi nekako oblikovanje, jaz s temu sicer rečem, standardnega operacijskega postopka, ne, torej neke osnovne sheme, strukture, ki bi zagotavljala kakovost lektoriranja, kakovost odlične storitve, torej pa prispevek tudi k jeziku, ne, torej prispevek k temu pomagati uporabnikom jezika, govorcem in piscem uporabljati jezikovna sredstva, ki jih ponuja slovenski jezik, ne, ki jih je ponujal v svojih priročnikih, ki jih ponuja in ki jih pravzaprav tudi prinaša čas, ne, torej tehtati v tej izbiri. Tako da tukaj v tem se pravzaprav tudi lektorsko društvo giblje in v tem razmišlja bolj ali manj intenzivno, širše ali ožje. No, če dodam še to, na teh mesečnih dogodkih naših se približno 30 udeležencev je na delavnicah. No, pa še to ni nepomembno, da na naša srečanja ne hodijo samo člani društva, predvsej tudi nečlanov se udeležuje delavnic in predavanj naših srečanj, razni novinarji iz drugih strok, ljudje, ki bi želeli se ukvarjati z lektoriranjem, ki jih to zanima, ki jih zanima ukvarjanje z jezikom oziroma pogled na različne jezikovne vprašanja. Tako da, ko smo preštevali, koliko se jih udeležuje, tam nekje 200, jih je bilo recimo v zadnjih dveh letih, torej okrog 100 članov, pa potem še drugih zainteresiranih. Tako, toliko za enkrat. No. Ja, hvala lepa. No, če potegnem od tod nekaj takih bistvenih sporočil, a ne? Povsod razen pri kolegici zaznavamo upadanje članstva, iskanje alternative v manjših strokovnih srečanjih, a ne? In po drugi strani uspešnost čim bolj konkretnih in čim bolj, bi rekli, uporabnih dejavnosti, ki se ponujajo pač članom in se odpirajo tudi za nečlane. Torej, ker v nasprotju z recimo z nami, ki smo bolj tradicionalna in bolj mastodontske organizacije, a ne, se lažje in bolj fleksibilno prilagajajo pač novejše, ne, z manj, bi rekli, teh vsesplošnih ambicij pokrivati različna področja na zelo visokih nivojih, ampak res ponujati tisto, kar je potrebno oziroma kar se čuti kot primanjkljaj. Toliko sem jaz za zdaj zaznala, pa mogoče bi
vprašala, kako pa poskušate reagirati v odnosu med pokrajinskimi in osrednjim društvom. Torej, ali imajo, kakšno povezavo imajo ta pokrajinska regionalna društva z osrednjim? To se pravi, kakšne, bi rekli, moralne ali finančne obveznosti, čist konkretno. Prosim, ja. Ja, pri nas v Zvezi geografov Slovenije je v bistvu tako, da so društva regionalna dolžna plačevati članarino, ki je proporcionalna za članarino, ki jo oni pobirajo. Imamo potem različne modele. Recimo, Štajersko društvo nima članarine in zaradi tega tudi ne plačuje Zvezi članarine. Ljubljansko društvo, ki je najbolj številčno in tudi najbolj agilno, plačuje velik del, pač približno polovica tiste članarine, ki jo zbere v svoje lokalno delovanje, tudi Zvezi društev. Se pravi, da imamo en precej fleksibilen model, ne glede na to, kako je društvo samo usmerjeno, in nekako poskušamo tudi na tej ravni odnosa med regionalnimi društvi ali pa specialnimi društvi in pa Zvezi društev narediti tako, da recimo imamo še eno društvo študentov, geografov, kjer se recimo, oni sicer plačajo članarino, ampak dobijo nazaj v obliki subvencije, vsaj toliko, če ne še več denarja, recimo za svoje dejavnosti. Tako da imajo vsa društva nekaj interes za sodelovanje v Zvezi in seveda tudi pomoč, kadar jo potrebujejo, bolj so v strokovnem pogledu ali administrativnem pogledu, računovodskem, kakšno pač koli, tako da nekako tukaj je interes. Mogoče še ena zanimiva inovacija, ki smo v zadnjih letih uvedli v Zvezi, torej podobno kot je kolega pri zgodovinarjih, imamo tudi nekaj tako imenovanih tematskih sekcij znotraj Zveze, ki delujejo na nacionalni ravni, recimo v zadnjih letih za hidrogeografijo pa za politično geografijo, kjer se je poskušalo nekako tiste bolj parcialne interese, strokovne nekako zagotoviti, da se ljudje združujejo seveda prostovoljno, posamezniki in organizacije, čeprav tukaj so predvsem posamezniki, znotraj Zveze, brez da bi bila tista nadležna administrativna računovodska upravila, ki so pač v društvih potrebna. Tako da te zadeve prevzame Zveza, potem ko tisti interes tematski, strokovni pa v obliki sekcij znotraj Zveze potem nekako usmerjuje. Vas lahko vprašam, torej ta pokrajinska društva imajo svoja računovodstva? Ja. Ja. Vsako društvo pokrajinsko samo v bistvu pač se ukvarja s temi zadevami. In to je veliko krat tudi ena ključnih težav. Ja. Pač, predvsem nekako čas, ki se nam ne zdi večini najbolj koristni zdravni delovanja, ampak je pač nuja, če želimo to društvo. Pa ima recimo Zveza društva potem pregled nad tem, koliko je članstva v pokrajinskih društvih? Vsako društvo seveda poroča Zvezi, ne, in tudi pač mora poročati o svojem delovanju, tudi številu članov, finančnem poslovanju, tako da je tudi potem nadzorni odbor to preveril. Dobro, torej na ta način, ker to razmerje med pokrajinskimi društvi, sekcijami, ki so pri osrednjem društvu, je tudi pri nas nerešeno, no, tako da... Nek interes mora vedno biti, zakaj biti v Zvezi. In kako vidijo pokrajinska društva torej interes, da plačajo kar polovico prispevka Zvezi? V čem vidijo ta interes? To je recimo, da vsi člani Ljubljanskega geografskega društva dobijo potem brezplačno recimo obe publikacije, ki izdaja Zveza. Ne? Se pravi, da nekako je ceneje za njih, če so člani društva, kot če to kupijo prek naročenja kot posameznik. Ne? V tem nekak finančni interes, bomo rekli, posameznik. No, tako, da publikacije potem dobijo revije. Revije, ja. Dobro, ja. No, hvala lepa, ker to je zanimivo, ne, slišati, kako je to rešen. Hvala. Kaj pa pri vas? Ja, pri nas, no, to je zanimiva tema, no, te relacije. Mi pri zgodovinarjih ne nič ne pobiramo od regionalnih društv. Regionalna društva so kot svoje pravne osebe. Sodelujemo z njimi to v določenih akcijah, a ne pač bolj intenzivno, manj intenzivno, tudi finančno. V kakšnih primerih, ne, naprimer za tolminski punkt smo pač Zveza sodelovala z
regionalnim društvom in zgodovinskim za Severno Primorsko. Tudi skupaj zdaj pripravljamo zbornik. Ampak sicer pa ta finančna povezava, finančne povezave med nami in njimi, da nam bi oni plačevali. Ne. Pač dejstva so taka, da smo vsi v dost skromnih, poslujemo z dost skromnimi financami, ne imamo finančne težave, z delno izjemo, ne pač publikacija, ne publiciramo pač, da se prijavljamo na razpise, ne smo namensko dobivamo sredstva za naše publikacije, ne tudi za monografije. Ja, dobivamo, ja. To, mislim, sicer skupen budžet ni tako skroman, ne, glede na to, da mi izdamo 4 številke dveh periodičnih publikacij, plus monografije, a ne, se pravi, to je vsaj 10 resnih publikacij na leto. Ne. Ampak je pa to samo posredna zveza, ne, med nami pa regionalnimi društvami, ker člani pa pač direktno financirajo publikacije. Plačajo. Ja. Mi pa dobimo določen procent od teh prodanih publikacij zveza. Tako da je na ta način, recimo ta, od širšega članstva, pač dobimo določena sredstva. Ko ste pomenili sekcije, ne, mi imamo tudi več sekcij, ne, recimo kot to društvo za zgodovino 18. stoletja je posebno društvo, ne. Imamo pa znotraj zveze zgodovinskih društv, imamo pa recimo šolsko sekcijo, sekcijo za vojaško zgodovino in tako naprej, pač neke sekcije, ki se pa ukvarjajo prav tematsko, ne, interes za te sekcije pa tudi v tem smislu, ne, ker ne vem, kako je pri vas, ne, mi smo pač tudi člani teh mednarodnih organizacij, ne, in tukaj je recimo sekcija za vojaško zgodovino zelo pač zainteresirana, ne, da obstaja, ker se potem učlanjuje v te mednarodne vojaške, ja, za proučevanje vojaške zgodovine, pa recimo za proučevanje zgodovine šolstva. Ne, je pač to njihov interes, da se povezujejo mednarodne. Omogoča prav zveza društev. To je omogoča, ja. Ja. No, torej, pa je nek tak neposredno korist, tako rekoč. Ja, ampak te sekcije delujejo znotraj zveze zgodovinskih društv. Ne, ostala društva so pa pravzaprav relativno neodvisna, ne, razen da nam pač pošljajo letno poročilo, pa da so naš član, ampak nimajo pa nekih posebnih obveznosti. Koliko pa imate članov, recimo? 22 društv. In članov povprečno, pa torej če smo... Ja, nekatera društva imajo tudi po 100 članov, ne, teh regionalnih. Se pravi, to, če samo nekatere imajo pa člane na papirju, ne, ja, kot sem omenil, recimo muzejsko društvo, ne, določeno se pokrivajo širšo populacijo, ne, v nekem lokalnem okolju, ne. Verjetno vse članstvo bi bilo številčno, ampak je pa povezava med zvezo njimi, je pa bolj simbolična kot dejanska. To se pravi, da pravzaprav deluje vsak avtonomno, ne, ja. In da vi finančno in sicer nimate kakšne odgovornosti za nje, ne? Seveda tudi dobička, ne? Ja, ja. Razen, kadar se pri kakšnem projektu združite. Ja. Zato bi jaz, pri nas tudi je tako, da v bistvu zveza vrača v obliki prispevkov vse društvo, koje društvo niso v minusu, ne, za sodelovanje v zvezi, tako da ne čutite jako ne. To se pravi, vračate za projekte, ne? Ja, za koncept, ja. Za projekte vračate, ja, oziroma za posamezne dejavnosti. Tako je. Ja. Dobro, ja. No, kako pa vi nimate teh zaenkrat problemov, ne, med, ker niste pokrajinsko ali pa sekcijsko organizirani? Ne, tako nismo organizirani, smo pa imamo pa člane iz vseh delov Slovenije. Morda, no, ob tem povem to, da naši člani imamo članarino. In iz te članarine... Koliko pa je, če smemo vprašati? Članarina je 30 evrov. 30, ja. Koliko pa pri vas? Pri nas je 10 evrov za zaposlene, 5 evrov za študente, upokojence in brezposelne. Pa pri vas? Ja, mi imamo članarine. Ne, ker vsa regionalna društva imajo svoje članarine, ja, zveza je pa nima, ne. Aha. Celo to. Ampak mi dobimo določen procent od vseh naših prodanih publikacij. Ja. Delovanje pa zveze, se pa tam. Je toliko prodanih publikacij? Ja, je kar, ja. Ja, dobro.
pa ne, je podobno kot kolege geografih, ali ne, pač praksa, da so ti, ali se to je mogoče, da je tudi včasih je bilo samo umevno, ne, da so vsi člani kupili zgodovinski časopis, ali danes pri sodobni tehniki, a ne, je veliko stvari na spletu, a ne, oziroma prej ali slej, objavimo tudi spletno in je ta interes za publikacijo manjši. Ja, pri nas se je izkazalo, da še več kot pol članov bere tiskane publikacije, več kot pol, ne? In da spletne počasi, ne, prodirajo. Se upravičujem, ker da nadaljujete, ja, ker je, če ne bi pozabila to vprašati. Ja. Torej, to sem želela povedati, da se iz članarine krijejo stroški za najem prostorov, ki, v katerih organiziramo predvsem delavnice. No, sicer pa iz članarine grejo tudi honorari predavateljem v teh mesečnih predavanjih. Potem za morebitno kakšno sodelovanje na popoldanskih telefonskih pogovorih, kamor povabimo tudi kakšne strokovnjake, s katerimi sodelujemo v znanstveno-raziskovalnih inštitucijah. Kot zanimivost, no, pa lahko povem, da pri delavnicah smo poskusili z skoraj brezplačnimi ali pa skoraj brezplačnimi ali pa tako bolj nekim ohlapnim sistemom, pa smo ugotovili, da če ljudje, če ni vsaj nek, ne vem, 10-15 evrov, potem ljudje se prijavijo in lahko društvo organizira, najame prostor, supervizorja in imaš stroške, potem pa ljudi ni, tako da smo potem enostavno peljali sistem, ja, plačevanja tudi za delavnice, ker s tem lahko zagotovimo neko resno dejavnost, da pravzaprav dobijo tisto, kar želijo tisti, ki se resno prijavijo. Ne? To je res, ne? Te izkušnje imamo tudi mi, ne? Ljudi pač ni, ne? Če izgleda, da če je zaston, je neobvezno, ne? Oziroma se tako je zlahka vzame. Ja. Ja, to so, vidite, take precej vitalne reči, ne? Ki nas vse, vsakega po svoje tarajo, a ne? Pa me zanima zdaj na tej točki, če so kakšna vprašanja med vami iz občinstva. Ja, prosim. Mene zanima, kolegica, bila sem že zelo veliko zanimivih odgovorov in tisti trenutek, ko sem jih rabila, se zato zahvaljujem. Zanima me pa, kako sodelujete z zamejskimi društvi oziroma zamejstvom nasploh. Pred kratkim sem bila na srečanju na Koroškem in zelo slabo poznajo vaše delo, čeprav ste dostopni. In me zanima, kako je to možno, da, mislim, verjetno imate kakšne stike. Kot društvo, ne da bi jaz vedela, pravzaprav morda bodo druge kolegice, ki so dlje, kaj vedeli o tem, ampak da bi načrtno zdaj v zadnjih dveh letih stopili v stik zamejska društva z nami ali pa mi z zamejskimi društvi, to pa ne. Pravzaprav smo zdaj res v taki fazi bolj združevanja lektorjev, ki pridejo k nam, ne, pa ne čutimo se pa mogoče nam toliko močni, da bi pa tako se širili na ta način vzvali. Na Koroškem imajo pa zadržek, jih je strah, da ne bodo dosti dobro zastavili vprašanja, da ne znajo dovolj. Tako da je, to mi je bilo... pa bili so na tem srečanju tudi iz Italije, a ne? Tako da je to vprašanje res nasplošno. Govorite predvsem o lektorjih? O lektorjih, časopisja. Zdaj konkretno za Koroško, za novice, nedelje. Tisti lektori bi potrebovali vašo podporo na en način. Tako sem začutila na srečanju, ki je pa je bilo pisateljstvo, ampak je bilo pa srečanje naslovljeno prav na lektoriranje. Tako da sem malo pogrešala. Pa se je kdo že obrnil na lektorsko društvo, ker načelo? Ja, Sonja Vrhovnik konkretno, no, ona lektorira. In pravi, da reč ne bi na ta način začela, da bi zvon poslala vprašanje, ampak da bi najprej malo spoznala.
kako društvo deluje, pa ne. Ja, žal je za zdaj tako, da predvsem v Ljubljani imamo dejavnosti, ne. Res je, da smo tudi pravzaprav mi hodili, potem bili smo lani v Mariboru, pa tudi v Kopru, da smo predstavili svojo dejavnost. Res je tudi, da ja, so bližji pogovori tako med nami, da je dobro, da mi ven hodimo, ker verjetno v Ljubljano ne bojo množično drli k nam. Tako da nismo pa še prišli do zamejskih društva, to pa res ne. Ja, najbrž je ena pot, da jih povabijo, ne? Če imajo tam nekatere zadrege, vprašanja, enostavno se obrnejo na njih, povabijo in se srečajo. Ne? Tako je. Ja, nekaj najbrž je tako. Ne? Tudi ena možnost. Prosim. Ja, zdaj, če bi potegnili skupno črto, smo zelo podobni. Ne? No, in moja izkušnja, torej, kot član državnega sveta sem pač volilna baza so društva, ne, s področja dvoje in izobraževanja. In sem potem iskal stike za srečanja s tem bazo, čeprav me niso oni izvolili. Ne. In je bilo zelo težko navezati sploh stike. Z geografijo, ne, sem prišel na oddelek in torbe, ni bilo duha, ne suha. Ne. Pa še potem recimo društvo učiteljev tujih jezikov, ne. Aktualni problemi. To je razpadlo, tega ni bilo. Ja, pravno, ker zginejo in tako naprej, mogoče tudi ni tako hudo. Ne. No, pri lektorskem društvu pa zanimivo to, ne, oni so v bistvu nastali, če se prav spominjam, zato, ker so jim svetovali na ministrstvo za kulturo. Če to so se borili za status samostojnega kulturnega delavca, ne, ne bi bilo potem to lažje uveljaviti, če bi imeli trdno, močno, strokovno društvo za sabo. Ne? In to je potem ena deviza, ena možnost. To so potem psihologi hoteli tudi, da bi imeli oni možnost podeljevanja licenc za psihoterapijo. Ne? Čeprav ni govora, da bi oni kdaj napisali kakšen recept, ne? To je za zdravnike in konc. Ne? Ampak tukaj so videli in zavarovali se plačuje medna kroze. In to je mogoče tudi ena možnost, če bi se mi izborili tudi ta strokovna nek tak položaj. Včasih je bilo nezaslišano in nemogoče napisati kakšen in objaviti kakšen družbenik, zlasti pa ni bilo mogoče dobiti potrditev veljavnost družbenika, ne, da ga lahko kdokoli izdaja. Ne. In potem, ali je veljavn, ali ni veljavn, to škandal je bil, kadar je Slodnjak napisal svoj učbenik, ne, ki smo imeli naenkrat tri učbenike za slovensko literarno zgodovino, ne, kot dve kolega Božič. Torej, neke take kompetence in pooblastila bi morali doseči v tej družbi, ki pa vse skozi ta država skuša omejiti ta društva. Ne? To je nepregledna množica stvari in vsako leto v državnem svetu je tudi eno posvetovanje prostovoljnih organizacij, pa novega nič ne briga tam, ne, pa tam je tudi prostovoljnih organizacij, tudi društvo za društvo za pražen krompir, ne, za promocijo pražen krompir, in tu so potem se stvari zapletajo. Kaj bi se morda dalo napraviti? Zdaj še eno zvezo strokovnih društv, vredno nema zvezo zvez, ne, pri vprašanju, če ima smisel. Ampak vsi se borijo v državi, da bi prišlo do racionalizacije. In mi smo zdaj napravili sistem profesionalnih organizacij, kjer je vse profesionalno. Ne? Recenzent, avtor dobi kakšen avtorski honorar, recenzent pa je. In tistega na razpisu ne bo nobeno porekel. Ne? Recenzent je. Pa je to še nekaj kot v tujini pri nas so plačeni. Ne? Torej, ta država bi lahko ogromno prihranila, če bi izkoristila potencial strokovnih društev pri teh pooblastilih. Ne, s to mogoče bi kakšen minister vzprejel predsednik na pogovor in tako naprej. Ne, mi smo imeli časa, da vsakmu novmu smo se šli predstaviti, ne, in pripetati. No, potem je imel vedno težje. Zdaj, kabinet se pa ne menja. Minister se menja, kabinet pa ne. Ne, in šef kabineta potem to vliva tam na koncu mandata. Ne.
Torej, nekaj takih bi morda pa le bilo napravljati. Vse to so publikacije, ne? Publikacije so publikacije, so na spletu. Permanentno strokovno izobraževanje, pa pa kaj briga. Ne? Bi pa brigalo vse, če bi imeli pooblastila ali pa kakšno besedo pri strokovnih izpitih. Ali pa pri obnavljanju licenc, eventualno. Ne? Tu pa je morda nekaj drugega. Ne? Hvala lepa. Ja, tukaj mogoče jaz dodam, se zelo strinjam, lahko povem našo izkušnjo, ne, zadnjih let, ko smo bolj intenzivno začeli govoriti o temi, ki je včasih bolj vroča, kot morda je resnično, namreč vseeno besedo lektorska licenca. Ne, zelo vznemirja javnost. Lektorsko društvo je pač tu kot društvo, strokovno združenje pristopilo k temu kot organizator in nekako daje spodbude za javno razpravo o lektorski licenci, ne samo javno, tudi strokovno, torej znotraj slovenistike in med samimi lektorji. Ne. In res dobivamo veliko očitkov ravno na tej ravni, torej, da smo samo društvo, da je to samo 100 članov in za kako si sploh upamo, ne, marsikdo reče, govoriti o lektorski licenci, torej o nekem takem uradnem potrdilu, ki naj bi to bilo o usposobljenosti lektorjev. Vendar le mislimo, da kot društvo lahko to spodbujamo in je res, da v vseh razpravah dosedanjih in idejah, ki se oblikujejo zadnje mesece in leta, kot društvo se čutimo že nekako preveč utesnjeni in vidimo pač kot oblika, ne, torej organizacijska oblika, da je tu resnično premalo, ampak dejavnost kot lektoriranje in lektori vendarle še nismo tako močni, da bi razmišljali o zbornici, ki bi bila potrebna potem za samo licenciranje, ne, za tak licenčni sistem, tako da se strinjam, ja, da društva vendarle se pojmujejo v Sloveniji kot neka taka bolj druženje, ja, nič več kot ja, neke amaterske, ljubiteljske organizacije, ki jih ni treba posebej resno vzeti, ne, ker pač se profesionalizirajo, ne, te resne dejavnosti, so merljive z obrazci, so merljive s točkami in tako naprej. Pri nas pa teh sistemov točk in obrazcev še nismo izpopolnili oziroma ga nimamo. Ne. Mislim, da je to, kar je Zoltan povedal, vredno razmisleka, namreč kaj, nek skupni nastop sorodnih društev nasproti državi, recimo z nekimi konkretnimi zahtevami. Beseda pri recenzijah učbenikov, beseda pri recimo strokovnih izpitih, in jaz mislim, da bi ta lektorska licenca mirno se lahko predstavlja tudi kot strokovni izpit ali kaj takega, ne? Ja, ja. Torej, in nekako te reči uveljaviti, skratka, da se stroka infiltrira, ne, v te, bi rekli, pooblastila, ki jih zdaj izključno imajo državni organi, da tudi na strokovni ravni se sodeluje pri tem. Ne. Torej, to seveda bi bilo mogoče, če bi se pač sestali in o nekaj takih rečeh razpravljali. To se bi mi zdelo meni konstruktivno, ne. Ker bi verjetno, zdaj vsak nas, pri vsakem nas je vstopa še nekaj, ne. Če bi se pa zbrali, bi nas bilo nekaj več, ne. Se ima seveda vsak svoje vsebinske posebnosti, ampak ene take skupne zahteve pa gotovo tudi ne bi bile odmuh. Ne. To se mi zdi, da je ena mogoča perspektiva. Ja, prosim. Mislim, da je res ta predlog je samo za podpreti. Pa bi se tukaj mogoče na eno izkušnjo, ne, Arhivskega društva Slovenije, ki je sorodno društvo, ne, pri katerem sem pač tudi nekaj časa bil aktiven. Pač Arhivskemu društvu je v enem določenem obdobju uspelo spraviti zakonske oziroma podzakonske akte, a ne, ta potrdila v strokovnem izobraževanju. Ne. Namreč, da so vsi tako imenovani
arhivarija, ne, ki delajo v različnih tudi podjetjih, ne nazadnje, ne državni upravi, javni upravi, da morajo v določenem obdobju zbrati določeno število točk, ne, ki jih pa dobijo na strokovnih posvetovanjih, ki jih je pa v veliki meri, ne, organiziralo arhivsko društvo, ki sicer samo ni bilo pristojno, ne, za to, da podeljuje točke, ne, ampak je lahko svoja zborovanja dobilo, za svoje zborovanje licenciralo, da je bilo zborovanje točkovano in so potem vsi udeleženci na osnovi teh potrdila, ne, lahko dobili, pač to uveljavljalo. Ne, verjetno bi kazali tudi, ker pogleda tudi izkušnjo pri zdravnikih, ne, oni pa to zelo razdela, ne, kam in kako in kaj potem s tistim potrdilom v strokovnem izobraževanje, ne vem, kako pri profesorji geografije, ja, ne? Podobno, ne, so tudi, vse to sistemice, ne, podobno, ja, v bistvu šolstvo, ne, v celoti samo, pač, to je tudi en problem v zadnjih let, da se ta napredovanja se dostala in se dejansko, verjetno povsod, interes učiteljev za udeležbo na strokovnih srečanjih precej zmanjšal. Ja, ravno, pri nas je taka izkušnja, ne? Pomembna je notranja motivacija, ki je tako, pa marsikje šibka, ne? Zdaj, v zadnjih dveh letih smo spet dosegli, da, oziroma tri, štiri že, no, da učitelji en čas niso dobivali teh tako imenovanih točk. Potem smo bili na sestanku pri direktorju Zavoda za šolstvo in smo se zmenili, da jih spet dobivajo. Ne, zatika se sicer s potrdili, zatika se na relaciji, aha, vi poberete kotizacijo, mi pa ne izdajamo potrdila in tako naprej. Čeprav smo jim potem povedali, da smo mi prostovoljci in da to in mi neprofitno delamo in nimamo nič od te kotizacije, da so pa te stvari zelo strokovno pripravljene in tako. No in do lani smo te točke še lahko podeljevali. Letos ni te vrste sestanek, da bi k temu spadal, za naprej bo pa spet treba v boj oziroma na pogovor z novim direktorjem Zavoda za šolstvo. Ne. To je sicer res, ne. Sam tlele, zdaj se vsak po svoje bori, moralo bi biti jasno, da strokovna društva s posveti, ki jih organizirajo, ravno tako izobražujejo in da bi morala priti v nek katalog, tudi to je problem, da v nek katalog, ki razpisuje državna izobraževanja, društva ne pridajo. Pridajo fakultete in Zavod za šolstvo. Mi pa kot društvo pa ne, ampak kot nek dodatek, ki se potem po nekih... No, in tu je, ne? Ni ta Zavod za šolstvo se je razrasil, da so samostojno državo, ne? Pregaba dosegov, ena izmed šestih novih institucij, ne, do teh je, ne? In oni seveda imajo tam cel profesionalen oddelek. Seveda imajo, ne? Ampak društva bi pa bila dosti bolj cenejša. Ne? In vsi obvladamo tisti programček, ker se treba za izpolnjevanje, ne, se naložiti na računalnik in tako naprej, ne? Isto, ne, Lido konc koncu si jo ti nadila, zdaj tam dosti boljšo mimo grede, ne, kukar oni. Ne? In to je prihranek lahko država. Ne? Ta argument bi bilo. Ne? Se včasih zgodovina permanentnega izobraževanja se je začela s strokovnimi društvi. To je bilo edino, kar se je izvedel. Ne? Je pa še to, da je na inštitutih in visokih šolah, ne, ne čutijo potrebe po transferju znanja. Ne? Zdaj tam zunaj, ki smo imeli tiste. Ne? Zdaj bomo vprašali, kdo pozna ali pa je imel v roki polovico tistih predstavljenih publikacij. Ne? Pa smo vsi bolj zavzeti, ker smo le ven sem prišli to. Ne? Torej, včasih pa ni bilo govora, a bi to porišiš, kdo imel v roki, če ne bi prodrl na zborovanje v Kranju. In so se skregali in stepli skoraj, ne. In smo naprej. Ampak potem je pa so že začeli uporabljati. Ne? In danes nihče si ne upa napisati ene besede, če ne omeni vse trikrat tako nišče, ne? Skodače jezi poslovlja, ne? Nič več. Ja, pa to je prete, kar sem bil v zadnje čase. Se pa nišče v enti, ker sploh več ne poznajo. Ne njega, ne njegove slovnice. Kar je seveda po svoje žalostno. Ja, no, tako,
tako, ne, da imamo te skupne probleme in veljalo bi se usesti in veljalo bi res razmisliti, kakšne bi rekel, ne, ja, recimo točke pogovora bi lahko na nekih ministrstvih zastavili kot skupne. Tako da o tem kaže razmišljati. Ja, ja, seveda, ja. Se zastrinjam, se mogoče ne samo pri ministrstvih, ali ste včasih te, ne, tako imenovani lobby, ne, kaže tudi do kakšnega poslanca, ne, poslanc postavi poslansko vprašanje, ne, in pač če se tam zlobira, ne, lahko ima, ne, pač tudi svoj efekt, no, ampak vsekakor pa mislim, da bi morali slovenski predpisi to permanentno izobraževanje, ne, nekako tukaj vključiti društva, ne, da bi bil to naš cilj, da društva pridemo noter in da ne pomeni to zdaj zbiranje nekih točk, ampak da se razume, ne, nekdo, ki dela v neki stroki, a ne, kot profesor ali pa na inštitutu, ne, da se razume, da spada, da spada to zdravo. Ne, in potem, a ne, če bo to imel neko formalno veljavo, bi moral mi to tudi. Ja, ja, bi to bilo tudi bolj produktivno, ne, in bi mogoče mečkano pregnalo to sedanjo, bi rekel, apatijo članstva, ki ne čuti več, bi rekli, dejavnosti društev kot svoj interes, ne, svojo motivacijo. Ne. Res je tu vmes bilo neko obdobje velike ponudbe raznovrstnih izobraževanj. Vsaj za učitelje, pa tudi za druge. Ne? Veliko je bilo tega, torej množica. Zdaj, ko ni denarja, se je to strašno skrčilo in zdaj spet tega ni več toliko. Ne? Tako da, no, neka razumna meja bo najboljši ostalo. Ja. No, tudi zjutraj smo se pogovarjali, ne, o teh objavah v tujih jezikih in tako naprej. Ne? Nastalo je čisto preprosto iz dobre vere, ne, da slovenčko malo dobere in je treba objavljati tudi v jeziku. Ne? Ampak vsa stara strokovna društva, kolikor vedi, ima tudi mednarodne povezave. Ne? Slavistična revija ima več, se je imela več naročnikov v tujini kot v Sloveniji. Ne? Zdaj, včasih se je dalo priti z argumentom, ja, ne treba kupovati, ker jo pošiljamo za zamenjavo in dejansko inštitut na Sazuju je imel potem ogromno dotok. Muzealci, ne, imate tam izmenjavo teh zbornikov in je bilo, kada bi bilo še devize, je bilo to celo premoženje, ker ni bilo treba dobiti, ne, tako naprej. Zdaj pa je tudi za promocijo, ne. To so možnosti in poti, da društvo s svojimi strokovnimi člani navezuje te kontakte in ni treba potem objavljati in pisati strojniškega vesnika, ne, v angleščini. Strojniški vesnik je financiran slovenskim denarjem, ga pišejo slovenski avtori, ga berejo Slovenci v angleščini. Ne? To je to, ja. Tipična, ista psihološka obzorja, pa še ne vem koliko teh, ne, stvari. No, pa mi imamo tudi, ne, Slovenian language, ne, review. Slovenian studies. Ne, tukaj, sa drugim tema. A ne? Ja, v angleščini. Kolegica, ne? Slovenski jezik je. Ja, Slovenska, je preimenoval, ja. Pa je bil pa v angleščini, ne? Ne, mislim, sourodništvo je. Ja, prvotno je bil, ne? Sourodništvo je. Ja. V Kansasu je sourodnik, ne? Slavist, ne? Mark Greenberg. Slovenski jezik. Ne, to je v Angliji, ampak vi ste izdajali tam dve reviji, ena je. Ne, ne, to je pomota, to je ista revija, to je slovenski jezik, prevajeno Slovin Studies. Ja. To je ena revija. In pa jezikoslovni zapiski so pa druga revija. Ja. Ja, v okviru inštituta, ne. Ampak to je samo dvojezični naslov za uredništvo, ki je bilo slovensko-ameriško. Ne. In v torej, privilegij, moram reči, to je zelo znano, ne, takih časopisov je samo ta, se je prav, da je omenil, da je v bistvu možnost, da se objavlja v obeh jezikih, ne, torej razprave v slovenščini, pa na temo, slavistično temo,
na temo slovanskih jezikov samo meta jeziki ali slovenski ali angleški. Ne. Ne. To je ta slovin status. Ne. Ne, se, v bistvu v tem primeru je to lahko celo prednost, ne, ker je, to je sourodništvo, bom dalje. No, vse ne gre za to, da ne bi v slovenščini mogli biti ničesar, v kakšnem drugem jeziku nobene publikacije. Ne. Gre za to, da recimo so habilitacijska pravila tako absurdna, kot jih je danes zjutraj naš prodekan povedal, da je za rednega profesorja treba imeti 3 objave tudi v slovenščini. To je pa res smešno. Torej, 3, ne toliko objav, ampak 3 morajo biti po slovenščini. Ja. Torej, to so bolj taki absurdi. Dobro je, no, kaj bi se zdaj še lahko zastavilo kot vprašanje? Mogoče kar tako počes. Jaz bi sem to vprašal, zakaj mislite, da se recimo v lokalna društva učlanjujejo vaši člani? Če imate kakšen občutek, zakaj bi se nekdo postal član, recimo, iz podobnosti? Ja, lokalna društva so ponekod zelo povezana, ne, z lokalnim okoljem. Raziskujejo lokalno zgodovino, ne, prirejajo ta lokalna predavanja in so ponekod zelo dobro obiskana, ne, in ker znajo zaživeti s tem lokalnim okoljem, je pa tukaj tudi tradicija. Ne. Zdaj, jaz prej nisem omenil, ampak naše društvo, ne, kot historično društvo za Kranjsko, ne, tradicijo sredi 19. stoletja. Ne. Tukaj je pravzaprav zelo, zelo eno tako veliko tradicijo. Ne. In ta lokalna društva ima nekatera veliko tradicijo, ne. Vsaj med vojno. Ne. In ta interes ljudi, ne, za njihovo zgodovino, a ne, niso pa ta društva tako močno strokovna, ne, v tem smislu pa zajamejo širšo publiko, ne, se pravi, vse, ki so nekako akademsko izobraženi, pa ne glede na to, so zgodovinarji ali niso, ne, ampak jih zanima pač recimo lokalna zgodovina. Ja, pri nas je podobno, ne, mi imamo tudi regionalna društva, ki delajo predvsem, bom rekel, rečemo geografi na terenu, ne, s pač lokalnimi ekskluzijami, ki so lahko bolj si vezali na njihovo pokrajino ali pa tudi na druge. Nekatere delujejo potem tudi na mednarodnih ekskluzijah in zapovedujejo z drugimi društvami. Tako da tukaj je po eni strani država, da je po drugi strani pa ta regionalna strokovna. Ne, ampak kakšen interes ima, da se povezujejo z zvezo? To je bilo pažno. Zvezo? Ne, ja. Ne, ne, mislim, da je bilo zaširitev. Ključu, da se potrebno postaneš član. Če se prav razumemo, ta tradicija, tukaj imamo mi ravno obraten problem. Ne? Tukaj je najprej nastala zveza, to, kar je zdaj zveza, potem se pa nastala lokalna. Vi imate pa tradicijo lokalnih društev in je potem zveza nastala. Ne, to se je prepletala. Ne? V določenem obdobju po vojni je obstajalo društvo zgodovine Slovenije, ki je imelo pa potem teritorialne zveze, ja mislim, teritorialne enote, in potem je razpadlo. Ne? Pač ni čisto simetrično, ne, ponekod je tudi ta tradicija, a ne, zveze pa je različna, ne, ampak po drugi vojni je bilo tako, da je bilo eno društvo z regionalnimi sekcijami. In to so pa potem, mislim, da konc 70-ih let se je pa to preformiralo v zvezo društev in pa v, ja, podobno. Ker je začel proces decentralizacije, ne? Gdje so mi sami nekakšni. Ja, nova predsednica slavističnega društva, Andreja Žele, prosim. Ja, jaz bi vprašala najprej kolego zgodovinarjev, ne? Namreč vi ste omenili, da nimate nobenih, Andreja, da je bolj naglasiti, nobenih prispevkov od teh regionalnih društev. Ne? Torej, a se zveza potem vzdržuje samo, če sem prav razumela, od teh revij, kar revije dajo nek vložek v, zdaj gre samo, kako upravlja lahko zveza vse skupaj. Ne? Jaz se zume, da je tukaj časa ogromno, ne? Lahko, ja, ja. Ampak... Finančno smo se, gledajte, časi so se spremenili, ampak včasih je bilo tako, da smo se mi prijavljali tudi na razpise. Ja. Kot zveza in smo dobivali določena sredstva,
za svojo dejavnost, ne za zborovstvo, tega ni. Se pa malo, ampak se pa v povezavi z regionalnimi, recimo, ja, pa na kakšen občinski razpis prijavimo. Ne? Ja, torej zveza se potem naveže na... Na, recimo, Društvo za Severno Primorsko in skupaj prijavimo projekt. Se pravi, ampak to je zdaj problem, ki je novejšega datuma. Ne? Včasih smo se financirali predvsej z različnimi razpisi. Ne? Zdaj pa tega konc, to pa res. Ja, področna področja so bolj vitalna, ne? Glede na zgodovinske in take zadeve, ne? In se navežete potem tematsko, recimo, kakorkoli, ne? Na eno od teh društev in skupaj prijavite. Jaz imam podobno izkušnjo. Ne? Mi smo tudi v bistvu povezali recimo z mestno občino Ljubljano že 10 let na razpis za mladinsko raziskovalno dejavnost. Organiziramo Društvo učiteljev geografije Slovenije, tabor, skupaj študenti in se potem sofinancira tudi nekako zveza in preko te dejavnosti tam je recimo eden večjih takšnih projektov, ki ga tudi financira z javnim sredstvom. Na tak način dobi tudi zveza neka sredstva? Ja, seveda. Lahko tudi zveza, ne? Ampak v tem primeru recimo bo Društvo učiteljev, ki je pač osrednji organizator, ampak tudi zveza je sodelovanje. Tako je. In mene zanima, odkot potem zveza plačuje računovodstvo. Pri nas je še na vidi. Ker vas je veliko. Ja, pa seveda nekaj prihodkov iz publicistike, se pravi zdravljamo. Iz članarine se pokrije. Zdaj, tam ni nič vsega. Kar nas zmanjka polovica, ja, ne? Samo članarina. Ja. Tam je v bistvu iz publikacije. Iz publikacije. Dobro, ja, dobro, če. Torej, te publikacije so financirane z razpisi. Ja, so financirane z razpisi in pa so pač odprodaje. Ker pri nas sta samo dve, ki imata rang torej mednarodnih revij, financirane z razpisi. To, kar pa objavljamo še drugega, recimo zbornik z kongresa, pa take stvari, to ni pa nič financirano. Ne? Seveda, seveda, s kotizacijami. Ja, zdaj ne vem. Če čisto konkretno vprašujem banalne stvari, koliko pa imate kotizacije recimo za tak strokovni posvet? Zelo zanimivo vprašanje. Pri nas recimo zadnjo zborovanje, 3-dnevno na Bledu, je bilo 150 evrov, kar se je pokazalo za precej preveč za večino učiteljev, ker takrat se je neka sredstva, ki so se zmanjševala po šolah, mislim, da je bilo okrog 90 oziroma 100 evrov na leto za enega učitelja namenjeno približno in posledično je bila zelo nizka udeležba učiteljev. Ja, ja. Ker so mogli dobesedno nekateri svega žepa financirati in se mi je to delo preveč, oziroma preveč. Ampak, če prosite, da vas še enkrat vprašam, vi ste specialno geografi, pedagogi, ne? Kot zveza tudi. To je v tej zvezi govorim, kot zvezi geografov. Ne? To je zborovanje vseh geografov, ki je bilo resimo lansko leto na Bledu. Zveza geografov krije vse. Tako, ja. To področno društvo. Kaj pa področno društvo, kar ste še pa učitelji, tam pa v bistvu so kotizacije bistveno nižje. Recimo zdaj, kar imamo ta tabor, ki sem prej razlagal, je pa, kar smo pač v bistvu soorganiziramo z Zavodom za šolstvo, ravno za leto dveh potrdil, je pa v bistvu 11 evrov kotizacije na udeležence. Ampak še to gre v bistvu Zavodu za pač ta potrdila, tako da mi v bistvu od tega nimamo nič, razne stroške tistega bivanja, ki je pač posebej pa prehrani, to je pa tistega posebej. Ja, ja, ja. Je pa to zelo skromna varianta, no, to bo ta vodeška publika. Pri nas je podobno, ne, zelo, tudi zelo skromno, to 50 evrov. Zdaj letos pač razmišljamo, če je sploh smiselna kotizacija. Zelo minimalni prihodek je, ne, in zdaj imamo v Ljubljani, bomo imeli v Ljubljani zborovanje in je vprašanje, ne, če ni smiselno, pač da odpremo, pač dobimo mednarodne predavatelje, ne, sodelovanje s drugimi ustanovami, če ni bolj smiselno, da imamo boljšo udeležbo, kot pa da, če se bo to izkazalo. Tako da se še nismo odločili, da bi res imeli kotizacijo.
Zanimivo je to, ne, ker ste rekli, to je tudi ena opcija, če zdaj malo povzamem, da se aktualno navežete na en projekt, na en razpis, na eno izmed društev, pač, ali tematskih ali pa regionalnih. Ne. Tisto, kar je aktualno, ne, na eno izmed teh, ne, in da tam so zdaj možne te vitalne točke. Mislim, na razpisih zdaj govorim, ne, ker razpisov je namreč, zdaj se je zelo zreducirano, kot vemo, obupno. Ne. V zadnjih dveh, treh letih praktično ni več razpisov primerjavi s prejme. Tako da dejansko je to eno pomagalo, ne, da se najde ena regionalna zadeva, bolj vitalna, da se da to. Dobro, pri lektorjih smo že slišali, ne, za te tarife, ki ste jih pač zdaj uvedli, pa ne? Ja, je pa res, da smo pravzaprav ta projekt, ki smo ga zasnovali na začetku leta, torej to strokovno usposabljanje in izpopolnjevanje lektorjev, smo tudi prijavili na razpis, ki ga je imelo Ministrstvo za kulturo, služba za slovenski jezik in smo dobili sredstva tudi z ministrstva, tako da je to sofinancirano na ta projekt. Sodelovanja in tudi nimate konkurence, pravzaprav ni kakega druge inštitucije, ki bi počela to reč, ne? Pač prijavili smo se, ja, na konkreten projekt, sicer so tudi druge inštitucije dobile sredstva, ne, ampak kako smo, da tega programa jezikovno politiko, torej razvoja slovenskega jezika in promoviranja v javnosti in tako, v tem smislu smo potem nekaj posebej projekt pa za lektore zasnovali in smo dobili odobrenje. Je pa res, da mi verjetno ne delamo z manjšimi zneski letno, tudi za računovodstvo verjetno, kot zveze društev. Dobro. Jaz bi pa zdaj zastavila še eno najbolj zadnje, tako zelo splošno vprašanje. V čem vidite perspektivo in potrebnost funkcioniranja vašega strokovnega društva? Mislim, da bi tudi tistem prispel, nekako ravno ta to je spoješal v naši sodobni družbi, ko v bistvu smo natrikali dva oddaljeni od tistih fotografskih podatkov. Zato vendar le en tak strokovni steber v neki vsaj širši javnosti, ki bi v podobni smeri, kot smo razmišljali z nekimi mogoče tudi javnimi pooblastili, kjer je pa treba tudi se zavedati odgovornosti, ki se s tem ne nekako povezuje. Ta društva vendar le v tej širši javnosti lahko neko usmerjanje in pomen posameznih strok, pa tudi skupaj delovanja, ne, opozarjajo in ne nazadnje pač usmerjajo. Torej povezovanje, ne, oseb ti stiki, ne, te stvari, ja. Ja bi se pridružil mnenju, ne, kolega, določen interes po povezovanju nedvomno obstaja, ne, tudi interes pri izmenjavi strokovnih mnenj, ne, in tako naprej. Vprašanje je pa seveda, koliko pa družba to sliši. To je pa drugo vprašanje. Ne. Ampak tukaj določen interes pa nedvomno obstaja. Ne. Bi si pa želel vsekakor, da bi pač družba bolj cenila strok kot tako, a ne, sploh, ker v zgodovini se zelo rado razpravlja. V jeziku tudi, ne, sam je nekaj časov se ve, ja. Ja, to je, jaz mislim, pomembno, ja, kaj pa vi mislite? Ja, ko je lektorsko društvo nastalo, ne, so, je bil lektor verjetno v veliko boljšem položaju, oziroma je bila lepša situacija, bolj idealno okolje je bilo, ker so lektori takrat večinoma delali v kolektivih, v založniških hišah, časopisnih hišah. Danes pa vedno znova ugotavljamo, da pravzaprav delamo vsak hermetično zaprt pred svojim računalnikom, tako da naši člani in udeleženci naših sreča predvsem to pozdravljajo. Končno smo se začeli srečevati in pogovarjati,
o stvarih, s katerimi se vsak srečuje, o katerih se vsak lektor sprašuje, ustavlja pred jezikovnimi zadregami in mislim, da je to osrednja in nadaljna vloga tega našega društva tudi naprej. Ja. Torej, osebni stiki, osebna srečanja, ne? To je zelo pomembno, iz oči v oči. Ne? Zelo pozdravljeno povezovanje med lektori, ampak ravno zaradi tega, ker včasih so lektori delali v kolektivih in bili tudi dobro plačani, bi si lahko nekako mogoče celo privoščili licenco. Recimo danes pa lektori zelo slabo služijo večinoma, zelo neredno in je lektorski licenci sicer ideja je dobra, ampak cena je pa res previsoka, ker toliko marsikdo z lektoriranjem niti mesečno ne zasluži, kolikor je lektorska licenca. Recimo ljudje, ko to delajo, so pogosto brezposelni, ko to tako rekoč je osnovno za preživetje. In zdaj, da bi mogli to še plačevati in vsake tri leta obnavljati in potem še vse te delavnice plačevati, potem pravzaprav za lektoriranje več plačajo, kolikor zaslužijo. Tako da to je glavni problem morda te organizacije. Če lahko odgovorim, no, na to pravzaprav o ceni za lektorsko licenco se sploh še nismo pogovarjali, ker smo tako, če je cena deseti korak, v tem procesu smo mi nekje na drugem koraku. Ne, ampak je bilo, tam na onem posvetu je pa bilo v ceni, 200 evrov in še nekaj, se spomnim, ker so tudi... To smo, ja, res je, da govorimo o tej ceni v primerjavi z drugimi licencami, ne, pa licenčnimi preizkusi, to smo to ceno povedali pač. Ampak med tem se je marsikaj tudi še zgodilo, marsikatera razprava in na zadnjem, pravzaprav maja, smo organizirali poskusni preizkus za lektorsko licenco. Zdaj nisem hotla podrobneje tega predstavljati, ker to ni tema te okrogle mize, ampak vendarle, pač ja, lektorsko društvo vodi te dejavnosti na poti do lektorske licence oziroma potrjevanja, oblike potrjevanja sposobnosti lektorjev, s čimer bi lektori pridobili vlogo, veljavo, pa verjetno tudi ceno, ne? Predvsem s kakovostno storitvijo, ki bi jo s tem lahko zagotavljali. Ampak zdaj, pot do tega oblika, kako to potrjevati, to je pa veliko vprašanje in zato smo maja organizirali poskusni preizkus, marsikaj ugotovili, predvsem pa to, da nas čaka še veliko dela, najprej srečevanje in usposabljanje, usklajevanje lektorjev in stroke, in potrdilo licenca, sploh pa cena in obnavljanje tistega, kar bo enkrat, je pa tako konkretno vprašanje, ne? Mislim, da je veliko več osnovnih, takih čist temeljnih izhodišč nedorečenih, da bi lahko sploh potem govoril pa problematiziral že. Ja, hvala lepa. Torej, mislim, da prosim. Kolega Zoltan Jan je imel zelo konkretne predloge, s čimer se zelo strinjam. Ne? Tudi jaz bi rad opozoril na eno možnost, pravzaprav na en potencial. Ne? Kolega geograf in zgodovinarja sta govorila o vpetosti njihovih regionalnih društev v okolje, v katerem delujejo. Ne? No in zdaj bi rad na tole opozoril. V Društvu slovenskih pisateljev nastaja projekt Slovenska pisateljska pot, ne? Ki predvideva, ne? V prihodnosti, ne? Torej povezavo teh različnih pisateljskih postaj, kjer so pisateljske domačije in druga obeležja, in pa tudi nadgradnjo z informacijsko infrastrukturo in kadrovsko infrastrukturo. Dobro, zdaj konkreten rezultat tega projekta je vodnik, ki je bil lani na kongresu v Novi Gorici predstavljen. Nekaj članov Slovističnega društva Slovenije sodelovalo pri nastajanju tega vodnika, ampak pravim, projekt se bo nadaljeval v tej smeri, ne? Da bodo dejansko v teh različnih pokrajinah in pokrajinskih okoljih nastajale, ne? Te, in zaživele te domačije in kdo je bolj poklican za izobraževanje kadrov, recimo zdaj, če govorimo o kadri, kot pa Slovistična društva in slavisti, ne? Ki poznajo, ne? Pisatelje, ne? Njihovo delo, njihovo življenje. Ne, tako da govorim tudi o tem to kot potencial, ne? No pa, da se navežem, še hvala za to istočnico. Letos me opozorila kolegica novembra, da so 24. primorski dnevi, slovenistični dnevi, in tema je... Prva svetovna vojna. Ne,
No, recimo, to so zdaj zgodovina. Take, tako da slučajno, ne, če bi to nekaj. Ja, vse bomo, ja, vse bodo... Seveda, dejansko ima, seveda. Vse bodo imeli, na Cerju bo, ne? Ja, bodo imeli tudi zgodovinarja. Vse teh povezav veliko že je, ne, s temi regionalnimi dejavnostmi. Ne, stvar je samo to, kako je ta piramidalna struktura zastavljena, ne, ali je zdaj bolj pokrajinsko samostojno, ali je bolj vezano na društvo in tukaj pa mora vsako društvo nek modus vivendi očitno najti, ne, in se na svoje navade in na svojo tradicijo, pa tudi na to, kako kaj funkcionira, ne, opirati, ne. Tako da tlele nas čaka verjetno ta razmislek, kako to pri nas lahko funkcionira, ne. Tako kot zdaj funkcionira, se je izkazalo, da ne, ne, ker smo prišli do hudih problemov, ne. Zdaj, kako pa naprej, pa bomo seveda morali premišljevati, ne. Dobro, torej, jaz mislim še nekaj, da je izkupiček te okrogle mize, da smo se malo spoznali, izmenjali izkušnje in prebili pri tem led. To pomeni, da smo začeli se sestajati, ne, in ugotavljati nekatere skupne probleme in skupne teme. Menim, da bi bilo to treba ta skromni pogajnjek nekoliko zalivati, ne, in razširjati in morda to sodelovanje goliti, ne, v nekih, mogoče kdaj tudi v obliki kakšnega medsebojnega posveta na kakšno temo in morda ugotoviti, kako vendar lahko združeni kakšno reč premaknemo. Torej, to se mi zdi, da je ena taka zamisel, ki ni čisto nemogoče jo realizirati. Ne? Z malo volje, voljo pa tisti, ki smo tukaj, voljo imamo. Ne? Tisti, ki je pa nimajo, jih pa ni. Ne? Tisti se pa kje posmehujejo pa šimfajo. Ne? Torej, jaz se vsem sogovornikom zahvaljujem, če ni več kakšnih vprašanj. In če jih ni, ne, potem se vidimo ob 19:30 v skritem kotu. Vabljeni tudi naši sogovorniki in vsem hvala lepa.